Dobrodošli v 10. delu tutoriala slovenskega za Terrafirma Craft. V prejšnjih delih smo si pogledali, kako se železova ruda tali, kako se dobi to surovo železo, kako se obdeluje to surovo železo. Sem bil priden, sem naredil že to nakovalo iz tega železa. Nekaj sem si naredil tudi teh izdelkov iz tega železa, ki bomo danes potrebovali. Nakovalo se naredi, kot smo rekli, 3 zgoraj, 3 spodaj, enega v sredini. Mora biti dvojni ingot za nakovala. Naredil sem si tudi kladivo iz tega železa. Danes bomo pa govorili o višji stopnji jekla. Zato bomo potrebovali tudi boljšo peč, kot je tale. Če je tole, rečemo, da peč, bomo mi naredili plavš. Še prej bi pa omenil leder, usnje. Kako se naredi usnje? Jaz sem dobil ta velika usnja, sem poiskal 2 medveda, sem jih lepo pokončal, ni bilo lahko. Odvrgel je tole usnje. Zdaj rabimo 3 sode. V tem sodu je ta apnena voda, ki smo imeli že odprej. V naslednjem sodu je čista voda, sveža voda, in pa v tem sodu je tanin. Tanin dobimo pa tako, da v sod sveže vode damo noter eno tole poleno in ga zapremo. Po nekje, mislim, da 8 urah se ta voda pretvori v tanin. Zdaj jaz sem tole, če tole pogledamo, je tole large soak hide. To je namočeno usnje oziroma namočena koža, ki sem jo namakal 8 ur v tej apneni vodi. Ko sem jo vzel ven, sem dobil tole namočeno kožo, in to namočeno kožo moramo dati na tole lesen podstavek, ki jo dobimo iz teh polen. Zdaj mora biti tako postavljen, ne sme tale del biti na vrhu, ampak mora biti prekucnjen. Postavimo ga pač tako, da kar desno kliknemo na tole kocko, ki je od zadaj, na tole, in se tako postavi. Zdaj tole usnje damo na to kocko z desnim klikom in z nožem moramo z desnimi kliki vse kocke zapomniti, da pride takole svetlo. Takole. In zdaj smo dobili veliki, očiščen, ustrgano kožo. In zdaj to kožo bomo dali za to kožo bomo dali za 8 ur v svežo vodo. Da jo operemo, očistimo to apneno vodo dol, zapremo in piše output large prepared hide. To pomeni, da bo naš izdelek velika pripravljena koža. Tako, to bomo pustili za 8 ur. Tule sem dal jaz gret tale dvojno plaščo, ki jo bomo rabili kasneje. Zdaj se bomo pa lotili našega plavža. Naredili ga bomo zunaj. Zdaj, ki ga bomo naredili enako kot tega, samo da namesto tehle kock iz navadnega kamna, iz teh kamnitih opek, moramo narediti opeke, šamotne opeke. To je Firebrick. Firebrick se naredi tako, da iz te Fireclay, ki smo ga že si pogledali, kako se naredi, iz kaolinita in grafita in navadne gline, damo 4 takole in dobimo 2 surove šamotne opeke. Te surove opeke damo v luknjo
jih 4 zložimo, damo gor 8 slame in 8 polen, zakurimo in počakamo 10 ur, da se to speče in dobimo te opeke. Zdaj, tele bloki iz teh opek se naredijo enako kot tele, samo da uporabimo tele šamotne opeke. Jih damo 5. Takole. In pa tole malto. In dobimo bloke, šamotne bloke. Te bomo vse pobrali. Naredili jih bomo, kolikor jih pač imamo. 3 so nam ostali. Rabimo kasneje, sicer ne v našem tutorialu, to sem jaz potem pošpilal, pa bom razložil zakaj. Tako, zdaj imamo te bloke, šamotne bloke in imamo pripravljeno, da si naredimo peč, plavš. Kot smo rekli, naredili si ga bomo zunaj, tule si bom jaz naredil en prostor. Takole. Smo si naredili prostor, zdaj pa zgradimo ga enako kot tegale. Samo da rabimo na začetku prvo 2 bloka prosta v višino. Tule še bomo čistili, boste videli zakaj. In bomo začeli z gradnjo. Pomagali si bomo z temi deskami, planks. Pomaga čim več nepotrebnih blokov naredimo iz drugega materiala kot iz te šamotne opeke, ker kot ste videli, tole šamotno opeko je zelo težko dobiti. Zato bomo tule noter dali tole seno, tegale. Pomagali si bomo z temi deskami. Zakaj deskami? Zaradi tega, ker na te deske ne vpliva gravitacija in ne pade dol. In lahko gradimo v višini. Tole bomo dali tako. Potem bomo dali si zopet desko. Takole. Še tole eno desko in pa takole. Tole imamo zdaj osnovo za našo peč. Šli bomo 2-krat v višino, tele bomo podrli. In pa tole tudi. Vam bom povedal zakaj kasneje. Tako, sedaj imamo mi tole osnovo za našo peč. Zdaj pa tale 2 prosta bloka zapolnimo pa tako, da damo spodaj tale naš pisker. Damo ga točno pod tole luknjo, to je tule. Postavimo pisker. Zdaj peč se pa naredi tule, za tole peč smo naredili samo vrata. Za plavš bomo pa potrebovali malo boljšo peč. Ta se pa naredi tako, da damo na sredino lonec, to pomeni, da rabimo 2 lonca za to peč, damo ta lonec in okrog damo tele dvojne plošče. Takole. In dobimo blast furnace. Ta plavžarska peč, ali karkoli je, gorilnik, gorilc, ne vem, kako se reče po slovensko. Dobili smo blast off, dosežek in zdaj postavimo tole na tole lonec. To ne bo šlo. Postavimo ga tako, da počepnemo in kliknemo gor. In ne gre. Zakaj? Zaradi tega, ker samo tale šamotna opeka ni zadost, da je gor jo moramo obložiti z ploščami. Da je to malo bolj komplicirano in jo bomo obložili z ploščami. Takole. Mora biti vsaj ena stopnja, no, sneg.
mora biti vsaj en nivo mora biti zapolnjen, da lahko postavimo to peč na to posodo. Takole. Zdaj lahko mi tole posodo postavimo na vrhu. Takole. Ti prostori okrog jih bomo zapolnili. Tule bomo dali kar zemljo, ker je ostalih blokov škoda. Takole. Tule bomo pa dali, rečemo, tele deske, da bo to malo bolj skledano. Takole. Tule bomo pustili pa prostor. Bom povedal, zakaj. Tak, zdaj mi teh plošč, če imamo, lahko še drugo stopnjo obložimo. Drugi nivo. Takole. 4, 1, 2, 3, 4. Tako. Zdaj, vsak nivo sprejme 4 enote rude. To pomeni, da zdaj smo si naredili prostor za 8 enot. V višino lahko pa naredimo največ 5 nivojev. To pomeni, da še 3 nivoje lahko damo v višino. To pomeni, če jih je 5, 5 krat po 4 je 20 enot rude, potem gre noter. Zdaj, sama tale peč ima takle umestnik, nam kaže, koliko je noter rude in koliko je noter tega oglja. Zdaj, enako se dela kot pri tej peči. Enako kot pri tej peči, samo da z mešanico tega železa in oglja gre še noter fluks. To pomeni, da rabimo dati 8 enot rude, 8 enot fluksa in najmanj 8 enot oglja. Zdaj, če to mi damo noter in zakurimo, bo pač ta temperatura prišla do tega nivoja, kakor pride naša druga peč. Zato pa rabimo, če pogledamo si tole, je prišlo do yellow white tu nekje in se ruda še ni stopila oziroma tale izdelek. To pomeni, da rabimo še nekako bolj segret. To bomo pa naredili mi tale meh. Damo 3 usnja, na vrhu 3 deske, pa od spode 3 deske. Tako dobimo bellows, meh. In zdaj meh mora biti postavljen, tule, če pogledamo tole luknjo, ta luknja mora biti obrnjena v peč. To pomeni, da jo bomo postavili takole, počepnemo in postavimo. Sprobamo, deluje. Takole. To smo zdaj naredili. In če pogledamo tale umestnik, imamo tule en prostor še gor. Tale prostor mora biti pa noter cev, ki se po angleško reče tureja ali turaja ali nekaj takega. Brez tega mi tole segrevati ne bomo mogli više. Mora biti noter katerakoli cev iz kateregakoli materijala, s katerega se da delati orodje. To pomeni, lahko je noter bakrena, lahko je bron, lahko je železo. Mi bomo naredili kar iz železa, ker tudi dlje traja. Zdaj ne vem, kak je sicer recept, naredimo jo na nakovalo, damo noter tole dvojno železo, dvojno ploščo in vzamemo tujer, kakoli že. Rabimo 2x bend na koncu. To pomeni, da bomo mogli bend je v desno stran malo prej končati. Malo prevč. No, se nam je kar posrečilo. Ok, smo dobili zdaj tole cev. In to cev damo noter v tole peč. Takole. In zdaj je naša peč pripravljena za taljenje rude. Vzeli bomo rudo. Ste videli, sem že kar nekaj te železne rude ponucal, za sem naredil si tele vse izdelke. Vzeli bomo rudo, tule imamo oglje in pa rabili bomo še fluks. Takole. To imamo pripravljeno. Zdaj
tule noter, da rabimo kaj delati noter, zdaj zaenkrat ne. Malo se bomo najedli, ker mi gre tole strašno na živce, tole, ko se ti balončki delajo okrog. Tako. Zdaj pa splezamo na našo peč, isto kot v onmu. Zdaj, če bi hotel tule noter postaviti, ne morem, zaradi tega, ker je tele plošče tudi zasedajo neko debelino in ne morem noter postaviti nič. Dobro, damo noter, smo rekli, lahko damo največ 8 enot, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, smo rekli 8 fluksa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 in pa najmanj 8 oglja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 64, 4, 6, 7, 8, pa še bomo dali 3 za vsak slučaj. Takole. In vse skupaj kot pri oni peči lahko to prižgemo. Takole. In zdaj to gori. To se bo zdaj segrevalo. Vidimo, tule noter imamo rudo in imamo noter oglje. To se bo zdaj segrevalo. Lahko tudi pomagamo malo z mehom. To bo zdaj kar trajalo nekaj časa, da se to segreje. Tisti čas lahko gremo mi tule pogledati, kaj se je naredilo z našim. Aha, pripravljeno. Unseal, large prepared hide. Tako, in jo zdaj damo v tanin in zapremo dol. Output 3x leather, to pomeni, ven bomo dobili 3x usnje, ki ga bomo potem tudi potrebovali. Tako. Zdaj tu mislim, da ne rabimo nič kaj narediti, tole premog lahko poberemo ven. Mislim, da zdaj zaenkrat ne rabimo nič. Ok. Tole grejemo, smo rekli. Zdaj, kot bomo videli, da vidite, ta je zdaj še više gor šla in bomo mogli nek imeti na tej temperaturi, da bo se to železo stopilo. Zdaj čas se lahko še vzamemo tule tele modelčke, se jih pripravimo. Tole ne rabimo, to ne rabimo, to tudi ne, tega ne, to tudi ne. Assemblo najmanj, to ne rabimo, druga pa je lahko noter. Ok. Zdaj to železo, ko se bo stopilo, je za ta namen spodaj tale posoda, ker je isti umestnik je kot v oni in se bo tule noter zlila ta ruda. Tekoča, ki se pač stopi. To bo kar, bomo nekaj časa mi tole mogli, tale meh. Je pa to, kakor sem gledal po navadni Wikipediji, je neka realna obdelava tega železa. Tale pig iron, ko bo od spodaj, je ta, se res dobiva na ta način z plavžem. In potem tudi obdelava naprej, ko jo bomo delali tale s tem železom, je tudi v realnem svetu se dela na tak način. Tako da ta, ki je naredil ta mod, je mogel kar veliko prebrati o tem in pač da je naredil neko realno stanje obdelave. Je pa res, da je to delo zelo zamudno. Kot vidite, ura je polnoč, nam ni treba skrbeti za te okostnjake, kriperje in zombije, ker se ne ustvarjajo tu v našem okolišu.
po noči imamo kaj delati, če gremo pogledat noter. Sem ves ta cink pa baker, ko sem ga nakopal, sem ga stopil, se lepo, imam kar neko zalogo. Potem prej sem šel tudi nabirat nikl, ki ga bomo kasneje rabili, in pa srebro, zlato, ki vam bom no, kaj pa za ugasno? Aha, se je stopil. Oziroma oglja nam je zmanjkalo, se bo stopilo vse. Ja, se je vse stopilo. Vidimo, pig iron smo dobili, 280 enot, ga bomo prestregli, ne bomo ga zaradi tega, ker se nam je vse skupaj ohladilo. Zakaj? Zaradi tega, ker smo dali noter premalo oglja. Zato bomo še dali kar novih 8 enot. 8, kam smo dali flux, tule. Flux, 4, 5, 6, 7, 8 in pa oglje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa še dajmo 1, 2, 3, 4, 5 oglja. Prižgemo. Takole pa gremo. Takole. Bo to spet nekaj časa trajalo, da bomo lahko vse skupaj segreli. Zato je treba dati oglja malo več. Če nam to ugasne, se tole že začelo segrevati, se še ni. Ni se še. Bo potrebno malo več tega. Tule lahko vidimo tudi v temle, ko nam začne tole oglje padati, lahko gremo gor, vržemo par jih noter. To se še kaj ne narašča. Čudno. Bomo spravili to na nivo, kot je treba. Nič ne raste. Bomo pač mogli stopiti komplet. Kot sem rekel, zelo zamudno delo. Res čudno, da ne raste. Tole je gor belo, raste pa ne. No, zdaj, tak, isto. Meni se zdi, da ko sem pred časom jaz to igral, je tale temperatura dlje časa ostala segreta kot pa ta. Pa ne vem, se je kaj spremenilo, ali bi mogel res iti pogledat, če so bile kakšne spremembe. Sam mislim pa, da ne. Tak. Ne. Bomo videli, ko bomo tole železo stopili, če se bo temperatura kaj zvišala.
Se že topi? Evo. Zgleda je to. Vse ven pobrali. Se je tu stopilo, tu se je vse stopilo, v redu. Gori še kar. Koga je še zdaj tu noter, 160, še enega lahko napolnimo. Evo. Tale, ko je postalo 60 enot noter, ga bomo pa kar pustili za naslednjič. Ker tu noter tako ali tako ne more biti nič drugega kot ta pig iron, ker v tele peči lahko samo talimo železo. Tako, zdaj smo mi to dobili. Jih lahko damo ven. Ta je še tekoč. Tega le lahko, tole nam je ugasnilo seveda. Težko je skrbeti za vse peči, zdaj ko jih imamo, ker tale wrought iron dejansko, ne vem, če bomo rabili še pol v višjih naprej, ko bomo igrali. Lahko pa se tele ponudcajo za klepe ali pa orožje, orodje. Lahko ponudcamo, ker je tudi dlje trajajo kot recimo ti bakreni, ali iz bizmuta ali pa iz železa, navadnega. Tako, kaj se tole že kaj, to se je že tudi zdaj ohladilo. Bomo pobrali iz modelov in pa jih bomo dali kar noter, da se grejejo. Tako. Zdaj, tule smo rekli, da železo, tako kot tole surovo železo, tole železo ne moremo toliko segreti, da bi nam se stopilo, ostalo bo tam na yellow, white, tako da nam ni treba zdaj skrbeti, pa skozi tu čakati zraven, da bo se da bomo lahko vzeli te ven, da bomo lahko ga obdelovali. Zdaj pogledamo, kaj je. Evo, tu smo dobili zdaj usnje. Tole usnje bomo porabili za še en meh. Naredili še en meh. Deske rabimo. Smo rekli še en meh, 3 usnje na sredini, 3 deske na vrhu in 3 deske od spodaj. Meh. Tale meh bomo postavili pa tule noter. Isto, da je obrjen proti tej posodi. Probamo. Dela. Zdaj, tudi to peč lahko zdaj segrejemo više od te temperature in zdaj pa moramo paziti. Tule vidim, smo že malo preveč segreli. To je v redu. Če bi zdaj tale meh še naprej pritiskal oziroma pihal noter, bi temperaturo više spravil in bi res tele zgubili. Zdaj, tale pig iron, oziroma ne vem, slovensko se mu reče, kaj sem, kak železo, taljeno železo, je treba tudi zdaj naprej obdelati. Bomo vzeli enega. Obdeluje se lahko na temle nakovalo še in dobimo ven ingot. 3-krat udarec. Preprosto. In pa zdaj še enkrat obdelati
da dobimo, to smo zdaj dobili high carbon steel. Takole, moramo pa spet 3-krat na koncu. A bo isto? Ne bo. Nimamo te sreče. Super. In smo dobili jeklo. Steel ingot, našo prvo jeklo. Gremo naslednjega. Ingot. Smo rekli, to gre kar takole. Pa high carbon steel. Smo pa rekli, da gre takole. Tukaj menda eden. Ne. Še enkrat. 2-krat. Tek se lahko tole tudi pozabavamo. Takole. Gre kar takole, smo rekli. In pa tale smo pa rekli, da gre ta 2, tale kak. Ne glih. 3. Evo. Kar vse te naredili, da si zapolnimo ta sistem. Smo rekli 1, 2, 3, mogoče bo pa takole šlo. Ja, 3 so. Tek si jaz te sisteme pogruntam z poskusom, pač poskusiš, kolikrat gre. 1, 2, 3. Tako, pa smo to naredili. Zdaj smo dobili te ingote, jeklene, dali jih bomo gret. Zakaj? Ker bomo rabili iz tega narediti dvojne ingote. Pa vam še pokažem tule. Bomo dobili dvojne ingote ven, ker če damo mi tale stil noter, pa damo planov ni. Zaradi tega, ker je nakovalo preslabo. Rabimo narediti nakovalo iz tehle dvojnih ingotov, da dobimo jekleno nakovalo, potem pa lahko tudi delamo naprej. Tako da bomo tele segreli. Tegale. Takole, enega. Takva še pa ne moramo. Ta tako se ohladila, da bomo mogli malo počakati. Torej, danes smo si pogledali, kako se naredi usnje, kako se naredi peč za plavš, za taljenje železa, da smo na koncu si dobili jeklo. Prvo smo dobili ta pig iron, potem pa z obdelovanjem na kovalu smo dobili ven ta jeklo. To je to. Tale dva še zvarimo. Rabimo, zdaj imamo 2, še 5 bomo takih potrebovali, da bomo lahko si naredili nakovalo. Zdaj, kaj narediti z temi nakovali? Recimo, tule mi je še ostal bismut bronz nakovalo. Tole je, lahko ga vzamemo. Zdaj noter je prazno in tole nakovalo lepo damo noter v to in se nam stopi in dobimo nazaj bismut bronz, ker ga ne potrebujemo več. Ker navzdol lahko delamo, recimo gor lahko
tule na temle nakovalu lahko obdelujemo baker, lahko obdelujemo bron, lahko obdelujemo potem te wrought iron, ne moramo pa više, zato pa se je treba nadgrajevati, če hočemo dobiti više materijale. Tako, to bi za ta tutorial bilo vse, tole sem, vidite, malo priredil, tako da sem lahko si noter spravil meh bomo potrebovali v naslednjem tutorialu. To je vse. S vami sem bil Andrej, se vidimo v naslednjem tutorialu. Čau, čau.